Hvala lepa, lep pozdrav. V Slovenski demokratski stranki menimo, da so občine največji razvojni potencial Slovenije. To so v dveh desetletjih tudi dokazali. Po letu 1994, ko so bile občine ustanovljene, so doživele pravi razcvet, uredili so se centri, trgi, vzpostavila potrebna infrastruktura. V zadnjih letih smo bili priče gradnji šol, vrtcev, zdravstvenih domov, kulturnih in športnih dvoran, pa tudi cest, pločnikov in igrišč. Veliko tega so občine uredile s svojimi sredstvi, v zadnjem obdobju pa predvsem z evropskimi. V letih, ko je Slovenska demokratska stranka vodila vlade, še posebej v obdobju 2004 do 2008, smo za razvoj in projekte občin namenili veliko sredstev in olajšali pridobitve soglasij in dovolenj. Obstaja pa še vedno veliko administrativnih ovir, ministrstva in državne inštitucije so premalo odzivne in ažurne, za razliko od občin, ki se hitro prilagajajo in tudi dobro načrtujejo. Postopki prostorskega načrtovanja so še vedno preveč zapleteni, trajajo predolgo in niso v funkciji razvoja, pogosto ga celo onemogočajo. Prostorsko načrtovanje bi moralo biti oziroma bi moralo omogočati uresničevanje razvojnih ambicij občin, seveda je pa ob tem potrebno tudi varovati kulturno krajino. Od nove vlade pričakujemo, da bo aktivno pristopila k decentralizaciji in odpravljanju administrativnih ovir za občine. Vlada Janeza Janše je bila tudi prva, ki je začela obiskovati regije in postopoma odpravljati težave, s katerimi so se le-te soočale, z namenom, da decentraliziramo državo in zagotovimo enakomernejši razvoj vseh območij v Sloveniji. Zavedamo se, da je le enakomerno razvita Slovenija tudi pogoj za uspešno gospodarstvo in razvoj turizma, s tem pa nova delovna mesta. Tako eden od ciljev ostaja vzpostavitev pokrajin. Če bi imeli pokrajine, bi bilo črpanje evropskih sredstev učinkovitejše in ne bi že odobrenih sredstev iz zadnje perspektive ostala neuporabljena. Od nove vlade pričakujemo, da bo znala primerne pristopiti k črpanju sredstev iz te nove evropske perspektive, da bo znala postaviti prioritete in podpreti prave projekte in se ne bo kot vlada Boruta Pahorja ali Alenke Bratušek ukvarjala z reorganizacijo službe za kohezijsko politiko in posledično potem zamujala z razpisi. Sredstva iz nove evropske perspektive moramo pametno porabiti in občine že imajo pripravljene primerne projekte. Nujno je, da so državni uradniki v pomoč županom oziroma lokalnim skupnostim pri realizaciji le-teh, ne pa zaviralci. Če ne funkcionira država, ne morejo funkcionirati občine. Zaradi slabega finančnega stanja države se posledično zmanjšujejo sredstva tudi za občine, kar v mnogih pomeni, da ni več razvoja, da se sredstva le še prenašajo za obveznosti, ki so stalne oziroma prenašajo na obvezne porabnike. Proračunski primanjkljaj do konca julija predstavlja že več kot 90% načrtovanega letnega primanjkljaja države. Kaj to pomeni za občine, kako bomo sploh še lahko financirali obveznosti na državni in lokalni ravni? V Slovenski demokratski stranki imamo program in imamo cilje, ki jih želimo doseči. Občine so največji razvojni potencial Slovenije, zato v Slovenski demokratski stranki kandidiramo in podpiramo najboljše kandidatke in kandidate za lokalno okolje. Mnogi naši župani in županje so se izkazali v zadnjih letih, zato so kandidati tudi tokrat. Prihajajo pa tudi novi, mlajši in perspektivni kandidatke in kandidati, ki bodo s svojim znanjem in izkušnjami okrepili lokalno politiko po vsej Sloveniji.